Evo, NATO ima vojaške vaje, jaz jih imam pa tudi, ne, kontra vojaške vaje. V daljavi si sliš dron, videti ga ni, na nebu ni nobenega aviona videti, sliš se pa dron. To je edina aviona, ampak ta se ne sliš, še že naprej. Imamo kar jasen, nekaj so že našpricali, to ni nič naravnega. A slišite ta zvok? Bubnenje, ampak zelo rahlo. No, v glavnem indijanci kurmo ogen. Kvaken tanka. Ajde, bok.